novi, prvi zasedel eno tako pač funkcijo na državni ravni, prej je delal v energetiki, pa me zanima, če vam njegovo dosedanje vodenje vlade zbuja, bi rekel, zaupanje, da bo tukaj se nekaj premaknilo naprej. Ne vem, ne vem, on je zdaj 100 dni na vladi, zgodilo se praktično ni velik nič, mislim še nič posebnega, ker on enostavno se ne ukvarja s promembami, ampak se z reševanjem obstoječega stanja energetike in oslovanja proračuna in je tudi v eni nezavidljivi situaciji. In vidim, da tudi je praktično nemogoče vse sfogati, zato jaz niti ne kritiziram, ne hvalim, ker pač ne naredi kar lahko. Siguren sem prepričan, da gre za enega operativno inteligentnega človeka, ki je deloholik, to sem prepričan. Zdaj, mi smo tukaj, da pomagamo. Pač iz novih njegovih kolegov v koaliciji, ki jih očitno nima časa ali pa ne more brzati, pa slišimo pa same grde pripombe na podjetnike, na obrtnike. To mislite predvsem na levico? Na levico, mislim. Ja, mislim, ko fanti se ne znajo obnašati, zato ker pač so vsi po eni inerciji iz študentskih klopi v parlamentarne zveze, se nima nobena pojma, zakaj se gre. Tako da mene osebno nažalijo in jim priporočam, da me ne, ampak ni to prav, no. Zdaj bi moral spodbujati ljudi, ki ustvarjajo, ker sem to bo še trajalo 2-3 leta, ta kriza in še veliko slabše. Zakaj mislite, da bo še slabše? Da se to